nastopajo kapetan ekipe Miloš Pešić, 94 Emir Ahmedović, 55 Jakob Čevašek, 11 Ivan Držič, 24 Luka Gunzek, 12 Randall Dimitri Heinz, 18 Jernej Ledl, 31 Jan Rebec, 6 Jan Strmčnik, 10 Patrik Tabak in 20 Luka Vrhovšek. Pomočnik trenerja Stane Ožbej, trener Aleš Pipan. Za domačo Krko bodo nastopili kapetan ekipe Jure Balažič, Nič Glenn Kozdi, 11 Dalibor Džapa, 13 Žiga Fifor, 4 Martin Jan Čarjac, 3 Marvin Jones, 16 Marko Jošilo, 5 Paolo Marinelli, 10 Luka Medved, 70 Timo Solnik, 6 Mika Šeš. Že par sezon zadeva vse živo.
letno začel sezono v Turčiji. Australia. Tudi danes tekmo snema ekipa Multimedia, Šolski center Novo mesto. Bravo.
Dobro opravljeno delo. Pešič. Ta vikend gredo mladinci na turnir v Beograd, turnir ABA lige, igralci rojeni 2008 in mlajši gredo v petek na turnir v Zadar. Matic Plut pa bo nastopal za kadetsko reprezentanco Slovenije na turnirju v Poreču. Heinz potrjuje sloves najboljšega strelca pri Šentjurju, time out Krka. Bonus. Danes zaradi kvote tujcev ni v ekipi Ramljaka in Rakičeviča, Lapornik pa je bolan.
Kovzi je dal na zadnji tekmi ABA lige Ciboni 31 točk. Tekma je bila napeta do konca, zgubili smo za 3 točke. Tretja trojka. Oškedo. Košulja. Bonus. Pešič, 2,6 m, 35 let, poprečje 10,4. Čapa. Marinelli! Hop! Time out, Šrtil.
17-7 na 18-14. Delni izid 16-1. Osemnajsta. Dobro ga je odignal. Zdaj si ima na voljo pico ali dve ali tri.
Krka med za dve točke, točki 100%, 6-6. Čejn strojke 3-5, Brnevi 2-2. Thank you.
Tek napada. Držič, 2,4 m, 36 let, poprečje 6. Čebašek, tudi že reprezentant Slovenije. Thank you.
Solnik. Četrta trojka, 6-4. Koš velja, osebna napaka, Medved. Koraki. Druga.
prestop. Два просто на это. Thank you.
Ja. Jaz mislim, da je kar drug.
Šutil 9. Krka 6 izgubljeni žog, šutil 12. Krka za krka prosti minuti 5-10. Marineri trojke 3, 5, 4, 6. 4-12. 5-12. Doranović 14. Kedel šesti skok. Je! Jones šest. Šest. Hens 14. Padu Jones tretja. Osolnik 5. Čevašek 2 prosta meta. Thank you.
9. Kozi, 7. Trojka, 2-4. Hens, trojka, 5-7. 17. Na napaka Čevašek. Šila druga. Kedel, 15. Ahmedović, 5. Poprečje 4,6. Ahmedović, mačkano na slonu. Čevašek, 4. Bonus.
10. Fenc 19, njegovo povprečje. Krka. In ponovno pice v totalki. Napadu,
Pešić, 6-9. 22. Marinelli, 15.
Kozi 7 asistenc, Škedel 7 skokov. Marinelli je igral samo 15 minut in dosegel 15 točk. Za tri Držič. Držič 8. Osovnik, četrta. Če že set, gremo Krka zdaj, 69-59. Jošilo za tri, Jošilo 10.
kaj gre, a ne veš, ti si plej, ti moraš vedeti vse. Ti ga zdaj ostan, on je zdaj pešti žogo. In te pešti žogo tu. Pa bil pa ena, dva, tri je so mislili. Kaj je to zdaj na akcija, me boješ? Kjer akcija to? To je pa, on ostal zgoraj, ta je ostal dol, na deset bih, dolg zvaj njim. Je Kostik. Kostik, ti, recimo tu ne smo nekaj se delo, ne nekaj delaš tu kakva fora je na njega teta, že. Kaj, kaj si hodil s tem? Kaj ne vas razi, tu sam dojel. To boje kaj si hodil? Da boje vsi na toti strani, kaj se dobro stane, to znam. To je pa pleja. Znam, znam. Kamo stavi, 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 Thank you.
6-20. Les, kako gremo na pesem igra fantov z novomeških cest? Dobro,
kaj hoče. Če ne, normalno, da ne bomo bolj zdaj spiko. Da, ja. Ej. Nemo mi kdo pomagati, je mi ga v prenosu žogi, ja? Zdaj špi, da zdaj bo. Ajde. Ajmo. Prište, prika! Držič, bek, 1-0. Mi smo odprta družba, tudi to. Drugač moraj ne piska, ko to je že težko pokazati, 94.
Heidelberg 2. Sodnik Peta. Hvala vsem ljubiteljem košarke za obisk v tem deželnem dnevu, hvala Krki za zmago in hvala sodnikom za zelo korektno sojenje. Vidimo se v soboto na tekmi ABA lige i hokeja pride na Novo mesto, tekma je ob 20. uri. Marinelli 17, Škeder 17, Kozi 11, Jones 10, Stipeničo 2, Džapa 7, Fifol 2, Jošino 10, Osobnik 10, Haynes 29. Yeah.